Prawda, prawda, jest bom na całego waru, za to są drugi i człowiek, który był w przeszłym żywieniu, Darko Żwiżej, tutaj, który sepa je po starog, a po wszystko znamo iz cielskiej telewizji, kod Štampanoga Pepija. E, aplauz, i on nam po, bravo, cijeli televiziji. Če ga lahko malo popravim takoj na začetku, jaz sem 15 minut upaj pa grem ne, daj. Ja ne, to je za tret knar, Bog pomogi. Daj neprej je Tina rekel, da pozdravlja celo Slovenijo. Cel ljek bi še pozdravljalo reč, pa ne pa v Hrvaške. Sam nist videl nobijane tete ZG, reč po Zagreb, pa Krapina, pa tu nist nobijane registracije videl. To pa zato, ko vete, nimajo cajta, ko morajo zdaj tam duel demonstrirati. A, vec, ja. Ker je zdaj, ko je pust predvratni, jele, zdaj jutr se začne to te kozlerije tukaj pred nam, no v Ptuji, ko so kol keden pred nam so prej začeli, pa tudi keden bojo kasneje nehali, jele. Oni imajo pepelnično sredo dvorek, vete. Rej, malo bolj počasi, ker je Bog pomagi, no. Jaz sem študiral, sem rekel, letos bi se pa mogel nekaj original maskirati. Potem sem pa študiral, ko bi se človek oblekel. Nač sem rekel toto Kosorjevo reč, pa bi si dal lase tak na bel poštrihati, pa to je. Sem rekel, v kot, ne, to v Kosorjevo ne bo šlo, sem rekel, ko to je, pa malo prenavaden, sem še leh tije peki, je. Pa sem rekel, tudi mi je tako v oči padel, tudi SCD-jo zidar, je. Ja, tudi, je tako, sam ni bilo neč, vete, ko nisem tako zmučka na larfe dolgo nikjer. Pa sem rekel, neč, jaz sem kar v klavna naštivo, ne, to je tako tradicionalno, ne, sem rekel, v klavna pa ne, pahor pa tudi ne bom, tako da je to, ne, to pa njega srati. Sem rekel, dar boljš je, da se jaz oblečem v medveda, grem do muzek mojej pred lukno, sedem pa brundam. En nov red to. Dina, prid maj gvar, kje je Dina? Ja, jaz se mu moram zdaj uradno tako zahvaliti, vete, kole, on je kriv, da sem jaz dvan stuki. Zdaj pa jaz ne rekel, prid tu priži, prid, no. Ne treba se bacet, da nem tepo. Čaki, moj, Pipi, to nič scenarijo. To, ja, vse je pa tudi ne more biti, veš. Vse v scenariju tudi ne piše, da ste tudi pohorci najboljši jemači, ja? Ja, pa res to, to so mi en povedal, da pohorci so najboljši, zato ko pol leta se jemejo z nervi, pol leta pa snega. Me je povabo, jel, na toto kozlerijo, desetletnico, zdaj pa, kam greš? Vse tim da bolj Jurija, no? Ko imam nekaj tistih, ko ne vlajo več. Sem rekel, se treba, jel, zahvaljčiti, že povabno, je kaj fajn se boj prines, zdaj pa sem rekel, ko bi jih jaz prinesal, da se me bo djet, no pije bi seveda, zapavnal, da sem jaz bil tukaj, sem pa tak študiral, sem rekel, najboljš bi bilo to, da jaz, djedo, ko imam jaz tako tekoče za te več res, rečmo, pa ne so jedno pletenko, rečmo, je? Pa sem vzel jedno seboj, vede, da si bo djedo zapavno, je? Tako špecijalno, evo jo. Čakaj, malo se to, jaz sam malo hlicam, toto imam jaz tako sam za prvo pomoč. Ja, sem malo vjeti, ko si živš. Jaz imam več tega seboj, vete. V glavnem imam tak nared, da vse, kar imam, imam stalno seboj. Kar pa tudi ni slab, mi doma nimaj kaj vkoratiti. Čakaj, malo. Ja, čakaj, tata je moja. Je, Tina. Sad ti lahko jaz pribe. Lahko mi lahko pribe. Poj pa dej tole tvoje nazaj, on vam pred mjen pozokom. Ej, tetale je za tebe, tetale. Ti videla? Halo, samo čaki moj. E, tode me bo kove pomote, veš?
to si probo tak je. To je sam embalaža, veš. Jako jaz ne rekao, lej, tot ansambl Vrt imajo 10. obletnico, Tina je tudi glavni, Pepi vzam kaj seboj, med biti boš pa kaj nesu domu. Sam so tvoje, veš, ima tako po posušenih otrokih duh. Kaj so mi jen rekli ljudi moje, da lahko imam tukaj te glavno besedo? Tak da zdaj tega Dinata Lesjaka že jaz sem mu zahvalil. Sem pa tam gledal pa toti te prvim štiklo, ko so toti ansambl več špilal, sem gledal vse avtorje. In prvi avtor, rečmo, tam imajo melodije, potem imajo besedila, pa aranžman ali to, ko ne imajo, ne? To sem pa kar tam čitil, sem rekel, prvi melodije, Tina Lesjak. Besedila Tina Lesja. Angažmaja Tina Lesja. Tam pražu, znam kaj nimate, da nekaj drugega. Kar jedni se piše. Jak narja ni, vete, tak je to. Tak da, kaj lahko tule malo posvetiš tule dole? Tete ljudi, da jaz malo bolj tak genau vidim. Jer še nuško vas je. Dej malo oči naredite, no. Kaj lahko to prišgete malo, vi se pa spravo, da počas gori, ja, da pošli gori lahko naprej. Ne morate prišgati. Ja, pa zdaj jih zdaj vidim, veš, tak si moram, malo sence narediti, veš. Sem prej študiral, no daj se ti malo zasmej, tako jaz. Tukaj. No daj, no. To pomenite se nam. Za slovenski smeh ni treba bat, vidite, grejo za menoj. To ste pa reči, takle, ko vas gledam dve iz počela, da vi se meni, da ne vidite, ko je tijema dve. Jaz, ja, fajn, lej, tam ne vidim. Dve blondne sem najdo. Fajne so. Evo, Joža je tudi tam. Vidi, daj ga. Joža, te pozdravljam, dvigni roko. Ja, to je on, vete, ko ima toto zasenčeno zgodno čelust. To je djet, vam povem. Djet brez brko je tako moček, brez repa. To je, da prav možokar, imaš kep je. Takle gledam, vidite, fajn. Vete, pa pravijo, ko ova kriza je. Tele gor vam bom povedal. Takle, ko vas pogledam, se vidi prava blaginja slovenskega naroda. Ja, res? To ste kar plihno zdaj. Vsak je dojst presvijel perpjeno svojo babo na toto kozlerijo. Vidite, v čas, ko ni bilo gnarja, smo imeli po tri je eno babo. Da smaja kar vsak svoja, nimaš to kaj, ne? Tak da je. Ja, zdaj pa njega še, kako gospod župnik so tu. Gospod župnik. Kjer je, ne dvigne roko, jaz ga ne poznam. Tino, Niko, jaz sem se mu bojo to zahvaliti po sebi, veš, ko ponavad sem, rečmo, prej, ko je še bil tudi Milan Kučar, no, ko ste ga poznali, on je bil predsednik včasih, vede. Njem sem se stalno zahvalil na takih prireditvah, zdaj sem se vam mislil tudi župniko ekstra zahvaliti, sam po mojem ima že kakve bolj pomembne se reče tem organizacije, vede, ko sem čul, da je on gre s cajtom tak naprej. Zadnjič je tudi svoji kuharci, ko smo glih per kuharci, župnik ima kuharco za vsak slučaj, ne. Je razlago, je rekel, veš, čuj, gela, posluši, veš, pa sem nekaj študiral, veš, da je to gre tak tehnologija naprej. Kaj če bi midva toto tam, veš, ko mam jaz mašo, to malo tako pojačala, rečmo, vizualno zadevo. Bi šla ti gor, rečmo, daj na dile, veš, in potem tam, ko mam jaz tisto besedilo, rečmo, ko se reče, pridi, sveti duh, bi ti dal jaz enega takega belga goloba, pa bi ga ti tam čez tisto luknjo spustila, veš, kak bi to fajn zgledal pa to, to bi se ljudi kar čudval. Zelo na dva zmenta. Grej ona djela gor, ima župnik Mašo in prije tist moment, prav pridi sveti duh. Djela misli pa tistega, tega, ne Petrlina. Tega,
tega, koliko smo že rekel? Ja, pošta, ne, goloba, ja. Goloba spustil čez tisto luknjo, pa babi tako malo spodrknal, je pa urezala genov na tisto luknjo zriti. Te pa kat ne imela gore, pa dolj posvetla, nojte. Je pa rekel župnik, dor bo gor pogleda, bo uslepel. Jože, pa prvi vrsti sjedo, kršen matiček, je rekel, je ga pa le razkiro. Te sem htio reči, vedek, preko sem našega tega bivšega predsednika omenil, meni je bil te boljši let, res. Še danes mi je te glavni, ko se vede, vse tist, kar je te malo, je tako najbolj šikan, je. Mi imamo tudi tako šikano, majhno državo, rečemo, je. To je tudi fajn, nas vsi tako spoštujejo zaradi te malenkosti pa to. No moja, kar se malenkosti tiče, ni najbolj cofridna. Edin, kaj je to povem? Da mi v Sloveniji vse imamo edin konjenice, pa nikoli ne bomo imeli. Ker imamo tako majhno državo, če koje obtujo dvakrat skoče, pa že tako kopro. Res, sad se pa nek pohvalim, jaz zdaj, ko sem že tako popularen, pa to je, rečmo, sem zadnjič povabil tega našega predsednika Milana Kučanoga, bivšega, no, sem ga povabil v mojo klet, vete. Ja, pa smo pa dal. Glaš onga tekico ga. Vam povem, ko ga je djet cugno. V sekundi je bil takle na jedni nogi kot čapla. Pa kaj na noko je gledal? Je rekel, ko je Milan? Je rekel, čuj Pepi, tatle se mi pa zdi, da malo skup bleče. A ne, ne, se rekel, toga pa ti ne bo sral. Kolikor jaz vem, si ti tako že sem prišel, tako da. Toga mi dva nama srala, je. Takle, no, jaz sem se prej lep zahvalil ti na to Lesjako, samo moram pa povedati, vede, zadnji sma govorila, sem pa rekel, čuj, pa ko je zdaj niko, nisi tako več, no, brat je zoplotnica, to ne špila, ne pa tako, jel, nisi tako bolj aktiv, ne reči, pa bo daj plati v glasbi, ko je daj delaj? Je rekel, sem podjetnik Rados, je to, ne mi reč, ko pa delaš? Ne, je rekel, mam, zdaj še sicer ni tako v javnosti to, sam snes to doma za lafo eno tako špecijalno proizvodno, zdaj bom delal jerebičjo pašteto. Sem, kako bi želo? Je rekel, jerebičjo pašteto, to še nobjad ni naredil. Ja, to je vredno, sem rekel sam, daj ti meni nekaj povej, ki boš pa dobil ti toliko jerebic, da boš to cel proizvodno imel pa to. Ne. Zdaj, veš, tep lahko tako malo povem, veš, ko zaupno, jel, malo bom tam mešal s konjskim mesom, jel, ko ni veliki jerebic. Ja, sej, kako to misliš, kako boš mešal? Ja, tak je rekel, jem kako je eno jerebico.